Dober dan Slovenija, dober dan Koroška, dober dan Ravnčanke in Ravnčani. Tukaj se nahajamo pred platojo v Ravnah na Koroškem, konkretno pred občinsko zgradbo. Tukaj so najavljeni protesti, ki so na nek način, bi rekel, podobni, kar se je že dogajalo v Republiki Sloveniji, v Mariboru, v Ljubljani, na Gorenjskem, skratka, tudi Ravne na Koroškem še doživljajo svoj protest. Ura je 16 in v tem času se je na tem platoju pred občino zbralo po naši oceni okrog 80 protestnikov, ampak protestniki se še vedno zbirajo in verjamemo, da jih bo še nekaj prišlo. V tem času lahko ugotavljamo, da se protestniki še kar zbirajo tule na platoju pred občinsko zgradbo. V tem trenutku bi težko kakorkoli napovedali, kaj želijo protestniki s tem protestom sporočiti. Ne opazimo posebnih transparentov, niti ni posebnih, bi rekel, vzklikov. Protesti potekajo mirno in dostojanstveno, očitno pa je tako kot v vseh sedanjih primerih protestiranja, protest usmerjen proti razmeram v državi Slovenije, ki niso najboljše. To je bo čist za mene upor, nepokorščina do take vlade, do sodstva, socialnega stanja, in mislim, da je to za mlade edina pot, ki lahko še mi zberemo, da jim pomagamo, da bojo prišli do nepravne države, do stanja takega, kot smo ga nikoč imeli. Ja, jaz mislim, da namen vseh teh zborovanj je naše nezadovoljstvo z delovanjem te države in z sistemom, kar očitno, da nekaj ne štima, vse so se ga vsi ti naši vrli politiki priredili za sebe. Malega človeka pa so poslili kar davč od zadi. Borimo se vse za enake pravice, za enake možnosti, da smo vse enaki pri zakonu, pa za pravno državo. To je verjetno najbolj pomembno. Tukaj smo sedaj med protestniki, ki imajo pred sabo transparente. Nekatere bomo poprašali za mnenje, proti čemu in kaj protestirajo. Pa poglejmo, prosim. Čas je zdaj za spremembe, da damo mladim možnost dela, pa oblasti. Oblast tista, ko je nas je vodila tako dolgo že do zdaj, naj gre. Redo, hvala za mnenje. Enega smo se že še raznebili, oni tri pride pa na vrst. Mladim je treba dati možnost. Na mladih svet stoji. Gledajte, jaz mislim, da smo se danes zbrali zato, ker imamo vsega poln kufr. Levih, desnih, črnih, rdečih, vse je skorumpirano, vse je nastavljeno. Jaz mislim, tako sem že prej povedal, da je čas, da se ukine ti doživljenjski mandati in da se reče dva mandata maksimalno, ni važno, to občinski svetnik, ali je parlament, ali je predsednik vlade, ali dolkoli že, zato ker sama korupcija, davčna okrog in cajt je, da Slovenci ustanemo in ne prekinemo z tem, da določeni ljudje se bogatijo na račun bogih državljanov, ljudje pa nimajo kaj za jest. Narod strada, narod trpi, sam pogledajte si, kake so razmere. Penzionistom jemljamo tisto malo, jim jemljajo tisto malo, kar imajo, oni si dajajo plače, tako mislim, konc mora biti s temi. Zato je prav, da pridemo na ceste in to ljudem, da to ljudje povejo, tem barabam po domače rečeno, in da enkrat grejo z oblasti. Pa zakaj? Zato sem razočaran na državo, evo. Od šolskega sistema do pravnega, do korupcije, vse. Res bi dal, aj. Ti pa ga ne dobim. Pa, ja. Ja.
vlada naj pade, ker nič ne naredi. Mi smo pa tle, da bi kaj naredili. Aj. To govorim za Koroško, čeprav izviram iz, zdaj živim na Gorenjskem. Ja. Ivar Žiste! Kot rečeno, protesti danes tu na platoju pred občino Ravne potekajo dostojanstveno. Tu izražajo protestniki svoje nezadovoljstvo, tako bi rekel, z slabim nivojem pravne države, z korupcijo, ki je prisotna v državi, skratka, z vse večjim brezpravjem. Tu se opozarja tudi na to, da je Koroška po svoje zelo zapostavljen del, bi rekel, Republike Slovenije, da imamo slabe ceste, slaba cestna povezava in da je tudi, bi rekel, na te, v tem prostoru bilo preveč tudi tistih dejavnikov, ki so uničili podjetja, skratka, splošno nezadovoljstvo je in v Sloveniji bo potrebno kar krepko marsikaj postoriti, da se povrne zaupanje v inštitucije in v politiko Republike Slovenije. Proti, kaj hočemo, zahtevamo samo eno, pravno državo, to s tem sem povedal vse, kaj je družba. Družba je določena skupina ljudi v določenem zgodovinskem času, na določenem ozemlju, z določenimi pravnimi normami, ki jih spoštuje in ki jih sankcionirajo. Policija ni nič kriva, da ni bilo obtožba, da pravne norme ne deluje. Doj se je aretirala, doj se je pripeljala pred zakon, pred sodišča in zapore, kriminalcev gospodarskih, ki so seveda preko zakonodaje, so oropali nacionalni in pod krinko nacionalnega interesa so oropali našo banko, kar čuti vso gospodarstvo posledice, s tem, da so in v bistvu so, tako sem rekel, skozi nacionalni interes so se prikazovali samo, da so lahko lobirali v svojem interesu in preprosto ukradli državo. Rabimo samo pravno državo, s tem sem povedal vse. Da se krade, na veliko krade in vsi tisti, ko so pokradli celo Slovenijo, so danes na svobodi, svobodno živijo, bogi narod pa tišijo v revščino. Zato hočemo spremembe in padec te vlade in katerakoli je že bila pred njimi. Še vedno mi postavlja se dva vprašanja za občino Ravne. Predvsem, zakaj, čemu trije podžupani za 6000 gospodinstev? To je eno. Drugo pa, kaj namerava občinski svet in župan naredi z 2017 z prihajajočim časom, ko je doba čas za čistilno napravo Ravne? Župan in občinske garnitura ve, kaj sem jih vprašal. Koliko bomo občani in gospodinstva takrat molali sofinancirati, ko je že vse zamojeno? Zadnji čas, da se v naši družbi tako zbiramo in protestiramo, ker je že 5:12. Vsi zdajšnji in prejšnji funkcionarji niso dajali nobenega vzgleda. In zgled je še vedno najboljše vzgojno sredstvo, ne samo za mladino, ampak tudi za starejše ljudi. To ni normalno, kar se dogaja. Da je tik prav, da naredimo nekaj temu koncu.
Tukaj na tem platoju poteka sedaj že več kot 45 minut protesto. Lahko ugotovimo in rečemo, da so protesti dostojanstveni, da so izrazi nezadovoljstva na nivoju, skratka ni nikakršnih izgredov in verjamemo, da bojo tule tisti, ki jim je ta protest namenjen, slišali to upozorilo in da bojo resno ukrepali in tudi preminjali stvari na bolje, tako kot si jih večina državljank in državljanov želi.